Najsvenska brigada je letos prvič v takšni malo večji obliki organizirala poklic teh vojaških objeznikov v vojašnici generalna majstra. S tem smo tem mladim fantom omogočili, jaz bi rekel, prvi stik za samo vojašnico, da vidijo, kakšno je življenje vojašnice in pa z enotami, ki so tukaj nastanjene. Se pravi, prvi so se spoznali tudi za samo tehniko, tako da smo jim prikazali in dinamično predstavitev in pa predstavitev oborožitev po delovnih točkah. Jaz mislim, da je to primerno tudi za bodoče, kaj podobnega.